Dragi sodelavci, predstavniki medijev, dovolite, da vas najprej lepo pozdravim v imenu Agencije za okolje. Danes je 23. marec. 23. marec je Svetovni meteorološki dan. To je dan... To je dan, ko je bila pred 60 leti s uveljavitvo posebne konvencije Združenih narodov ustanovljena Svetovna meteorološka organizacija. Svetovna meteorološka organizacija je tista specializirana agencija Združenih narodov, ki skrbi za izvajanje in koordinacijo različnih nalog z področja meteorologije na globalnem nivoju. Seveda, Agencija za okolje vsako leto ta dan obeležuje seveda zaradi tega, ker je agencija svojo meteorološko, državno meteorološko službo nosilka meteorološke stroke pravzaprav pri nas v Sloveniji. Svetovna meteorološka organizacija vsako leto predlaga vodilno temo za ta dan. Letošnjo leto je vodilna tema po predlogu Svetovne meteorološke organizacije Podnebje za vas, Climate for you. S to temo seveda želi Svetovna meteorološka organizacija poudariti pomen podnebnih podatkov, pomen podnebja v vsakodnevnem življenju. Mi vemo seveda, da je s podnebjem pogojeno pravzaprav vsakodnevno življenje dejansko. Od podnebnih danosti so odvisne različna področja našega gospodarstva. Od podnebne danosti je odvisno kmetijstvo, gradbeništvo, turizem, energetika in še bi lahko naštevali. Seveda pa se, kot vsi vemo, podnebje tudi spreminja in ob tem, ko govorimo o podnebju, ne bomo mogli tudi danes mimo podnebnih sprememb. Danes bomo na Agenciji za okolje smo pripravili dve predstavitvi. Prva predstavitev je bila pripravljena v sodelovanju z Slovenskim meteorološkim društvom. Za tiste, ki ne veste, Slovensko meteorološko društvo je strokovno društvo, ki združuje strokovnjake s področja meteorologije in seveda ljubitelje meteorološke dejavnosti v Sloveniji. Naj že kar na začetku seveda povem, da je velika večina članov Slovenskega meteorološkega društva zaposlena na Agenciji za okolje, seveda pa so člani tudi iz drugih organizacij v Sloveniji, ki se tako ali drugače ukvarjajo z meteorologijo, ali pa ljudje, ki se ljubiteljsko ukvarjajo z meteorologijo. Današnja predstavitev bo pravzaprav na temo stališča Slovenskega meteorološkega društva v zvezi s podnebnimi spremembami. Kot vsi veste, vse v zvezi s podnebnimi spremembami, kljub temu, da je znano dejstvo, da podnebne spremembe prvič so, drugič, da so antropogene, da se okrog tega vedno znova pojavljajo različna stališča in mnenja, ki so na nek način lahko celo špekulacije in Slovensko meteorološko društvo se je odločilo, da glede tega pripravi trdno stališče, ki je seveda podkrepljeno z strokovnimi spoznanji. To stališče bo predstavil predsednik Slovenskega meteorološkega društva, gospod Jože Roškar, ki je seveda tudi naš sodelavec. V drugem delu, v drugi predstavitvi bo naša kolegica Mojca Dolinar, ki je vodja klimatološke službe pri nas na Agenciji za okolje, predstavila pomen klimatoloških podatkov in klimatologije, torej dejavnost, ki se izvaja pri nas na Agenciji za okolje in ki je seveda za javnost, pa tudi za različne inštitucije, za odločanje v zvezi s podnebno pogojenimi dejavnostmi zelo pomembna. Tudi v tem delu se seveda ne bomo mogli izogniti podnebnim spremembam. Predstavljena bo tudi dejavnost, ki se vrši trenutno na agenciji v okviru projekta Podnebna spremenljivost Slovenije. O tem ste verjetno kar nekaj že slišali v preteklosti. To je projekt, ki teče že 2 leti in se bo nadaljeval. Gre za to, da agencija seveda kot strokovna organizacija, ki ima posebno vlogo, pomen na področju meteorologije in tudi klimatologije v Sloveniji, ne želi govoriti o podnebnih spremembah na pamet.
Na agenciji se seveda sistematično in strokovno ukvarjamo s spremljanjem podnebnih sprememb, zato na agenciji seveda dejansko ugotavljamo, kakšne so te podnebne spremembe v Sloveniji. O tem bo govorila tudi kolegica Dolinarjeva. V Sloveniji seveda ugotavljamo, da se temperature povišujejo, da se vremenski vzorci spreminjajo, da se vzorci oziroma režimi rek posledično spreminjajo, da se povečujejo frekvence ekstremnih meteoroloških dogodkov in tako naprej. In o tem bo nekaj govora tudi v tem drugem delu. Seveda pa vas ob tem opozarjam tudi na publikacije, ki so bile s tem v zvezi že izdane strani Agencije za okolje, kjer dejansko v zvezi s podnebno spremenljivostjo v Sloveniji najdete strokovne podatke Agencije za okolje. Toliko z moje strani za uvod, sedaj pa predajam besedo kolegu Jožetu Roškarju, predsedniku Slovenskega meteorološkega društva. Gospod dr. Sigur Žlebir, generalni direktor agencije, hvala za uvod. Jaz se moram predstaviti, ker rabim prezentacijo. Torej, nekaj je bilo na tem že rečenega, zakaj smo se pravzaprav v okviru Slovenskega meteorološkega društva odločili za pripravo take izčrpne analize. V preteklem času, že enega ali dveh let, smo v slovenskih pa tudi svetovnih medijih zasledili kup razprav in prispevkov o spreminjanju podnebja in običajno so ti prispevki in razprave dosegli nekako višek pred ali pa ob ali pa v dogajanju zasedanj konferenc pogodbenic konvencije o podnebju, konvencije Združenih narodov o podnebju. Prispevki so bili mnogokrat zavajajoči, pravih strokovnjakov sploh niso vključevali in tako naprej. Izjave resničnih strokovnjakov so pa bile velikokrat iztrgane iz konteksta. Zaradi tega smo se v okviru društva lani odločili, da bomo poskušali slovenski javnost predstaviti strokovno, znanstveno podprte odgovore na najbolj pogosta vprašanja, ki se pač zdaj s podnebjem pojavljajo. No, predvsem bi radi opozorili, da ozračje ni nek zase zaprt sistem, neodvisno od vsega ostalega, ampak da je to zelo prepleten in kompleksen sistem, soodvisno od mnogih dejavnikov, tako da, kadar govorimo o temperaturi zraka ali pa o vremenu, ta temperatura zraka in vreme kot tako nista samo od ozračja odvisna ali pa še od česa. No, schematično smo to predstavljali na takšen zelo grobem prikazu, razno zunanjih vzrokov, od tektonskih sprememb, astronomskih sprememb in tako naprej, sončeve aktivnosti. Seveda medsebojno na ozračje deluje mnogo dejavnikov, od vegetacije, kopnega morja, ledenega pokrova in tako naprej. Oceani vemo, da so največji rezervoar energije oziroma toplote nasploh in da se pravzaprav zelo, zelo počasi odzivajo na vse, kar se v ozračju dogaja. No, na osnovi tega in kolegi, ki smo pripravljali v okviru društva ta stališča, smo 4 mesece, moram reči, kar trdo garali, da smo poskušali preveriti in vse dosežke in objave, ki so se pojavljale v zadnjih letu, dveh, predvsem pa v zadnjih mesecih. Na konc publikacije, ki smo jo v ta namen izdali, najdete obširen spisek potrjenih referenc, teh referenc je preko 100, tako da se lahko vsak med vami tudi pogleda, mar se kaj tam je zanimivega. No, ampak na ta način smo prišli nekako do 10 ključnih dejstev. Prvo, ki je mogoče najbolj trdno meritev svetu in Sloveniji, kažejo, da se ozračje pri tleh segreva. V tem ni nobenega dvoma. Tisti, ki v tem dvomijo, ne vem,
pač ne živijo tukaj, živijo pač kje drugje. Drugič, dviga globalne temperature v zraku v zadnjem stoletju ni mogoče pojasniti z naravnimi vzroki. Tretjič, izmerjena hitrost zvišanja globalne temperature od začetka industrijske dobe je izjemna in primerjavi s premembami v zgodovini zemljini takih primerov pravzaprav ne moremo najti. In vsa ta dejstva so potem v posebni publikaciji vsako zase pojasnili in opremili tudi z raznimi dodatki za tiste, ki jih pač malo več zanima. Ne? Jaz ne bi bral vseh teh 10 ključnih dejstev, se to se lahko vsako da sam prebere, ampak važno se mi zdi predvsem to, da je to globalno segrevanje odvisno od mnogih dejavnikov in da je povezano z drugimi sistemi v okviru podnebnega sistema, ter da bo se ta trend nadaljeval še daleč prihodnost. To, kar se zdaj dogaja, ni samo za danes, pa za jutri, pa za eno leto, ali pa dve, ali pa 10 let, ampak za desetletja in zelo verjetno po zadnjih dognanjih tudi stoletja. Tako da se lahko malo zamislimo. Ne? Vsa dejstva, ki smo jih osvetlili v tem stališču, smo objavili na našem društvenem spletu, tukaj najdete spletni naslov. Žal je društvo revno, da tako rečem, nimam glihka preveč denarja, in smo lahko natiskali po natis oziroma samo določen vtis tega v okviru našega glasila Veternica v zelo omejenem številu, samo za, kako bi rekel, zunanje obiskovalce, da si lahko sami potem kaj prečitate. Zdaj, če samo nekaj podatkov pogledamo, recimo, da vsako uro na zemlji posekamo 1500 hektarov gozdov. Vsako uro. Da vsako uro poljem dodamo 1,7 milijona kilogramov dušika. Da vsako uro pošljemo v zrak 4 milijone ton ugljikovega dvokisa. Mislim, če samo te številke pogledamo, da mi mora biti jasno, da počenjamo grozljive stvari v naravi. In ta naša civilizacija na sedanji način življenja bo popolnoma spremenila podnebne, ne samo podnebne, ampak tudi vse druge sisteme. V tem ni danes nobenega dvoma več. In si zatiskati glavo v pesek je popolna neumnost in samomor v resnici. Kaj smo poleg tega stališča še pripravili v okviru teh naših prizadevanj, da bi slovenski javnosti te stvari malo jasneje pokazali? Na spletu boste najdli poleg stališča še predavanja, ki so jih naši kolegi v pripravi tega stališča imeli v okviru društva tukaj pri nas. Potem, že na prvem od teh predavanj oziroma od teh okroglih mis smo ugotovili, da imamo nekaj spletnih strani, ki so dosegljive in ki odgovarjajo na najbolj osnovna vprašanja skeptikov oziroma trditve skeptikov. No, taka spletna stran je Skeptical Science in smo se takrat dogovorili v okviru društva, da bomo pač določene prispevke ali pa čim večje število teh prispevkov prevedli v slovenski jezik, tako da najširši slovenski javnosti te stvari približamo. To ima se tudi na spletu, zdaj približno takole, kjer so na levi strani trditve skeptikov in kaj pravi znanost o teh trditvah. Mislim, da je stran zelo zanimiva in prevodov je že preko 15 jezikov, s tem, da moram reči, da je slovenščina že kar na tretjem, četrtem mestu po številu prevedenih prispevkov. Prispevkov je pa preko 150, če se to spomnim. Mi smo jih prevedli že preko 50. Razen tega smo seveda izdali včeraj tretjo številko Veternice, kjer je sestavni del tudi stališče o podnebnih spremembah, kajti Veternica je naš društveni časopis in lahko seveda vsak od vas na spletu te stvari pogleda, kolikor bomo najdli dobre ljudi, lahko rečem, v okviru društva, da nam bojo pomagali, bomo tekom leta poskušali celo glasilo tudi stiskati. To se pravi, ne bi rad
ponavljal zadev, ki smo jih v stališču opisali, tam bo se najde vse podatke in dejstva in tako naprej, pojasnitev teh dejstev. Vendar za konec, zemlja bo brez dvoma ostro kaznovala na puh in neverjetno postošenje, ki ga človek v imenu gospodarske rasti izvaja v naravi. In z njo se ne da pogajati, mislim, zemljo. Niti je ne bomo pregovorili take ali pa onakve lobistiko, kjer je danes navada, da se treba nekaj izdobirati, pa se pogajati, pa ne vem kaj še vse. Zemljo se ne bomo pogajali. Če se samo spomnimo dogodka, ki je zdaj še 14 dni star, kaj se je dogajalo na Japonskem, vidimo, da če nam bo samo malo z repom pomigala, nas bo vse pospravila. Trenutko. In dajmo se tega resno zavedati in podatkov, ki nam jih jasno stroka prikazuje zdaj s klimatskimi spremembami, dnevnimi spremembami, vzeti resno. In dajmo začeti ukrepati. To je predvsem apel, ne samo na naše, ampak tudi na vse druge vlade. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi z moje strani. No, glede na to, da je tema letošnjega dneva meteorologije podnebje za vas, vam želimo tudi predstaviti, katere podatke vse pripravljamo na naši agenciji, v naši nacionalni meteorološki službi, pa kako lahko pride to do njih, kje jih lahko najdete. S to temo je meteorološka organizacija želela približati podnebje ljudem, se pravi, da bi lahko izkoristili podnebje na način. Se pravi, lahko gledamo na podnebje kot neko naravno dobrino in tukaj pa želimo poudariti, da Slovenci smo pravzaprav zelo bogati, kar se tega tiče, ker imamo to srečo, da se na zelo majhnem območju stikajo kar trije različni glavni tipi podnebja in zaradi tega imamo zelo pestro podnebje, kar mogoče nam klimatologom včasih dela tudi preglavice, ampak nasplošno je za nas, ki tukaj živimo, v to zelo velika dobrina, zato moramo z njo tudi pazljivo delati. Lahko jo pa tudi izkoristimo. Se pravi, če imamo prave podatke, pa da lahko do njih tudi v pravem času pridemo, lahko načrtujemo, kako s to dobrino delati, da jo ne bomo obrabili, se pravi, da jo bomo lahko še naprej izkoriščali, pa da se tudi prilagodimo na podnebne spremembe. Zdaj, če gledamo na to, kdo vse je uporabnik podnebnih podatkov, no, kdo jih rabi, smo praktično mi vsi. Sicer je prioriteta, koliko važni so ti podatki za koga, sicer različna. Recimo, uporabljajo te podatke vse, praktično čisto vse gospodarske panoge, že zelo dolgo v energetiki, kmetijstvu, gozdarstvu, niso izjema niti finančni sektor, recimo zavarovalnice in tako naprej. To so, kar se nas tiče, kar zelo veliki uporabniki in jim skušamo priti naproti. Potem naslednja večja skupina je naša država, se pravi, da vse zakonodaje, ki je kakorkoli povezana s kakšnimi prilagoditvami, podnebjem, zanje pripravljamo podnebne podlage, tako da so tisti standardi, ki so postavljeni recimo v kakšnih pravilnikih, prilagojeni podnebju. En tak primer recimo v zadnjem času je bil novi pravilnik o učinkoviti rabi energije, kjer recimo pri gradnji ne veljajo isti standardi za
zgradbe v Ljubljani, kot recimo nekje v alpskem področju, v Kranjski gori in tako naprej. Pa seveda dajemo podporo tudi različnim strategijam. Če samo pogledamo to, ki se pripravlja zdaj strategijo o podnebnih spremembah, je jasno, da je prva podlaga za pripravo take strategije dobre podnebne informacije. Kaj imamo trenutno, tudi kaj nas čaka, kaj je bilo v preteklosti. Če hočemo, da je strategija uspešna, rabimo kvalitetne vhodne podatke. Pa jasno, potem smo tudi vsi mi uporabniki, tudi v privatnem življenju, kar se tiče izkoriščanja energije, recimo, je v zadnjem času to precej popularno, tudi za načrtovanje počitnic, prostega časa in tako naprej. Kako pripravljamo te informacije? Zelo različno, odvisno od uporabnikov na drugi strani. Skušamo se jim približati. Če gre za veliko količino podatkov, običajno to pripravljamo v obliki manjših baz podatkov, lahko tudi v obliki preglednic, če gre pa samo za informacijo, pa največkrat najboljš grafični prikaz, ki ponudi najboljšo razlago, pa mogoče uporabnik tudi najbolje to razume. V zadnjih časih z razvojem geografskih informacijskih sistemov je pa zelo veliko povpraševanje tudi po georeferenciranih podatkih, se pravi, da ne pripravljamo samo podatkov v točkah, kjer merimo, ampak v celotnem prostoru Slovenije, se pravi zvezne podatke, ki imajo tudi vsak svojo lokacijo v prostoru, se pravi veliko bolj natančne podatke, kar se prostora tiče. Potem pa za zelo specifične uporabnike, to so običajno kakšni večji uporabniki z zelo specifičnimi zahtevami, pa običajno skušamo pripraviti te informacije na tak način, da so jim potem uporabni pri nadaljni njihovi uporabi. To so v bistvu ponavadi kakšne študije ali pa cele baze podatkov, kakšnih izpeljanih podatkov iz podnebnih meritev. Kako pa posredujemo informacije? Zdaj v zadnjih časih, zadnjih nekaj deset oziroma deset let, pa mogoče nekaj več, je splet prvi medij, pri katerega želimo priti do naših uporabnikov, predvsem zato, ker lahko zelo hitro reagiramo, hitro pridejo informacije do uporabnikov, pa vedno so na voljo. Tako da splošne informacije nudimo na kak treh področjih na naših spletnih straneh. Prvo je vremenski portal, tam pod področjema podnebje in agrometeorologija lahko najdete podatke o podnebju, potem prostorske podatke na GIS spletnem portalu, kjer je možno pripisovati georeferencirane podatke. Za pregled prostorskih podatkov je pa tudi zelo dobro sprejet Atlas okolja, kjer lahko podnebne podatke pregledujete tudi skupaj z vsemi ostalimi prostorskimi podatki. Kar je dostopno na spletu, so predvsem take informacije, ki zanimajo mogoče širši krog uporabnikov, ki niso tako zelo specifične. Recimo tako, s tem, da spremljamo aktualne podnebne razmere. To nas praktično vse zanima, pa tudi kakšne specifične, recimo, gospodarske dejavnosti. Če dam samo primer, recimo, eno poletje se nam zdi, da je kar naprej mokro, da je kar naprej dež, da ni pravega poletja in to lahko zelo hitro preverite na naših spletnih straneh, če je to poletje res toliko drugačno odstopa, da je toliko namočeno ali je samo naš spomin mogoče malo slabši, pa želimo imeti vroče poletje. Ne? Potem zelo pomembno je tudi so podatki za kmetijstvo, predvsem v vegetacijski dobi lahko dobijo zainteresirani vse informacije ali o namočenosti, ali preti suša, ali je potrebno namakanje in tako naprej. Skušamo biti tudi zelo ažurni pri analizah izrednih dogodkov,
ker ti podatki so ponavadi tudi zelo pomembni potem pri oceni škode in tako naprej, tako da analize čim prej objavimo tudi na spletu z vsemi potrebnimi podatki. Potem pa na spletu objavljam tudi izpeljane podatke za širši krog uporabnikov, kot je na primer temperaturni primanjkljaj povratne dobe, to, kar zanima mogoče širši krog ljudi. Drugače je pa preko našega spleta tudi možen dostop do vse naše baze, se pravi, da se da pride do vseh naših meritev. Potem, kot sem že omenila, do prostorskih podatkov, kartografskih prikazov, potem pa objavljamo tudi kakšne zanimivosti, rekorde in tako naprej. No, poleg spleta, jasno je, za nekatere uporabnike potrebno še vedno objavljati v tiskanih publikacijah. Pri tem naj omenim dve, to sta redni publikaciji, mesečni bilten z naslovom Naše okolje, kjer se redno objavlja tudi pregled klime podnebnih razmer v preteklem mesecu in pa meteorološki letopis, kjer se vsi podatki preteklega leta zberejo. Ob določenih priložnostih, ob zaključkih projektov pa rezultate objavljamo v posebnih izrednih publikacijah. No, z drugimi uporabniki imajo določene bolj specifične svoje interese oziroma posebne potrebe, se poskušamo dogovoriti oziroma oni lahko naročijo določene študije in tako naprej pač na naše, na naš naslov. Običajno se pa z njimi moramo tudi sestati, da nekako pridemo do skupnega dogovora in probamo priti naprot. No, kot je že naš direktor omenil, zadnje dve leti se kar precej intenzivno ukvarjamo z internim projektom Podnebna spremenljivost v Sloveniji. To želimo izpostaviti kot naš interni projekt, zato ker je precej glomazen. Mogoče se sliši, da je precej enostavno na podlagi meritev, narediti analizo trendov in tako naprej. Samo kot je tudi že omenil direktor, ne želimo govoriti nekaj na pamet in vemo, da je predvsem v veliki količini podatkov, pa v podatkih s takšno zgodovino, ki jo pri nas pač imamo, lahko tudi precej napak. Tako da znotraj tega projekta res skušamo najprej očistiti podatke vseh napak, pregledati in uporabiti za analizo samo tiste, ki so res zanesljivi. Potem druga stopnja v tem projektu je pa homogenizacija. O tem se je mogoče zadnjih par let nazaj, no, kar precej govorilo v zvezi s to afero ClimateGate, ki jo bolj omenjajo kot manipulacija z podatki, ampak v resnici gre ravno za nasprotno. V tej fazi homogenizacije se skuša podatke očistiti vseh tistih vplivov, ki so umetni. Ne? Tako da v časovnih nizih, ki jih potem analiziramo, res dobimo samo signal, ki je naravna, oziroma ne naravna, ampak ki je signal, ki je odraz lokalnega podnebja in ne kakšnih drugih umetnih signalov, kot je recimo sprememba načina merilne tehnike ali pa kaj tacka. Ne? In ta proces je pa predvsem časovno zelo zahteven, zato pričakujemo, da bo ta projekt končan tam konec naslednjega leta. No, ampak vmes smo pa že predvsem na tistih naših najdaljših nizih ali pa zelo reprezentativnih postajah za posamezne klimatske regije v Sloveniji, že dobili prve rezultate, ki smo jih objavili konec lanskega leta v brošuri, ki ste jo mogoče že dobili, drugače je tamle zadej, lahko najdete. Tu smo objavili vse te rezultate. Brošura je dostopna tudi na naših spletnih straneh, tako da rezultate lahko najdete tudi tam. Tam bomo tudi sproti najbolj take relevantne rezultate tudi objavljali.
Pa če samo povzamem tiste najbolj kritične točke teh rezultatov, je to, kar smo danes že večkrat slišali, ne, da kakšne dileme o tem, da se naše podnebje ogreva ni več. Ne, to tudi kažejo ti naši rezultati. Se pravi, v Sloveniji prav tako kot povsod drugod po svetu opažamo oziroma so trendi pozitivni in tukaj na tem grafu je recimo prikazano odstopanje temperature od povprečja v Ljubljani in vidimo, da tam od 80-ih let praktično je vse nadpovprečno in zelo strmo narašča. Ne? Ta trend je od sredine 80-ih let pozitiven. Kar se temperature tiče, je trend praktično oziroma malo povezan s tem, ali ga opazujemo v naseljenih območjih ali izven naseljenih območij, ampak ni pa nobene dileme, da gre za nek globalen oziroma učinek na celi regiji, ni ta trend omejen samo na mesta, se pravi, da bi bil samo posledica ogrevanja zaradi širjenja mest. Ne? No, če pa pogledamo drugo važno podnebno spremenljivko, to so padavine, ki nas tudi lahko skrbijo zaradi oskrbe z vodo, ne? Pa kaže, ta vzorec ne kaže tako zelo enotne slike kot temperatura. To je tudi posledica tega, da so padavine v Sloveniji, kot smo že prej govorili, ker imamo zelo pestro podnebje v celi državi, tudi zelo neenakomerno porazdeljenje, imajo veliko večjo variabilnost in tako se odzovejo tudi na podnebne spremembe, se pravi, v vsaki regiji mogoče malo drugače. Ampak kar pa lahko opažamo nekako po celi Sloveniji je pa, da se padavinski režim spreminja. Pri nas je že tako, imamo običajno višek v jesenskem delu, se pravi, takrat je največ padavin, praktično po celi Sloveniji, mogoče z izjemo Prekmurja pa skrajno vzhodne Slovenije. In v jesenskem delu smo opazili, da ta višek še celo narašča. Se pravi, v jeseni dobimo več padavin. V vseh ostalih letnih časih jih je pa večinoma manj, posebej je problematično poletje, kjer se kaže negativni trend padavin tudi po celi Sloveniji in takrat nam je pa voda pravzaprav najbolj pomembna, ne, predvsem zaradi rastne dobe. Sicer pa ne moramo govoriti, ne, v drugih letnih časih pa ni nekega enakomernega vzorca. No, več mogoče si lahko ogledate tudi v naši brošuri ali pa, če imate kakšno posebno vprašanje, lahko še vprašate. To bi bilo približno vse, kar se informacij naših tiče. Prav. Toliko glede predstavitev, mogoče samo še kratek komentar z moje strani. Seveda, glede prve predstavitve kolega Roškarja, agencija kot strokovna inštitucija tudi stoji za stališčem Slovenskega meteorološkega društva. Mogoče še tudi kratek dodatek k predstaviti kolegice Dolinarjeve. Agencija, politika pravzaprav, podatkovna politika Agencije za okolje je, da skušamo v čim večji meri pripraviti podatke dostopne, brezplačno za vso javnost. Večina teh naših podatkov je zato na spletnih straneh, lahko prosto posegate po njih. Če je potreba s strani uporabnikov po kakšnih bolj specialnih podatkih, je seveda potrebno povedati, ampak kot rečeno, veliko mnoštvo teh podatkov, seveda tudi klimatoloških in drugih okoljskih podatkov, pa je na naših spletnih straneh prosto dostopna in dostopnost oziroma količino teh podatkov skušamo seveda z ustrezno informacijsko tehnologijo še povečati. Toliko mogoče k tem predstavitvam, zdaj pa, če je kakšno vprašanje z vaše strani na temo predstavitev ali tudi sicer.
Potem hvala lepa, pa nasvidenje prihodnjič.